Lizbonska pogodba. Le redki dogovori imajo tako močan vpliv na skupno življenje tolikšne množice ljudi, kot jih živi v Evropski uniji. Ko je 1. decembra 2009 stopila v veljavo, je prinesla veliko sprememb v primerjavi s prejšnjimi dogovori znotraj Evropske unije. Poleg večje demokratičnosti unije, številnih institucionalnih sprememb in zagotovljenega višjega varstva človekovih pravic, je precej novosti tudi na področju pravosodja in notranjih zadev. Dogovor o reformni pogodbi so voditelji Evropske unije sprejeli 19. oktobra, pogodbo pa slovesno podpisali 13. decembra 2007 v Lizboni. Lizbonska pogodba je dogovor evropskih držav, ki je močno posegel v življenje Evropejcev s tem, ko je reformiral obstoječa pravila skupnega delovanja. Glavni namen pogodbe je omogočiti Uniji učinkovitejše delo, okrepiti njeno vlogo na mednarodnem političnem prizorišču in omogočiti nadaljne širitve. Ta reforma je bila potrebna, ker enostavno Evropska unija ni več bila sposobna normalno funkcionirati. Pri 27 državah članicah, kot jih je danes, je to vendarle precej kompleksen organizem in če so metode dogovarjanja preveč lesene in okostenele, potem tak organizem ne more živeti. Pokazalo se je, da marsičem so stvari precej bolj zalaufale, po domače rečeno, in kljub vsem težavam Evropska unija vendarle je faktor sama zase za vseh teh 27 držav članic in tudi v svetovnem merilu. Je pa to, Angleži bi rekli, work in progress, delo v napredku in nas marsikaj še čaka. Lizbonska pogodba je prinesla neke vrste možnosti za usklajevanje zunanjih politik držav članic. Do tega trenutka oziroma ves čas je 27 držav članic lahko imelo oziroma še vedno ima in jo verjetno tudi bo imelo svojo samostojno zunanjo politiko. Glede na situacijo na svetu, ko se dogajajo bodi si klimatske spremembe, bodi si veliki premiki, revščina, lakota, razvojna vprašanja in tako naprej, je Evropa iskala načine, na kakšne načine, da bi postala lahko učinkovita kot tist najbolj razvit del sveta, da bi vplivala ne samo recimo z denarnimi donacijami, ampak na nek način tudi politično. V ta namen je seveda bilo potrebno imeti neke vrste harmonizirano zunanjo politiko. To se pravi, ne gre za nadomeščanje samostojne zunanje politike države, ampak gre za možnosti oziroma za potrebo, da ko gre za recimo pereča vprašanja, bodi si vojn, bodi si humanitarnih nesreč, lahko Evropska unija oziroma vseh 27 morda najmočnejših držav na svetu deluje skupaj in deluje hitro, ker običajno je treba delovati hitro, ker gre za reševanje človeških življenj, umiranje vojnih stanj in tako naprej. Ob težnji po večji usklajenosti delovanja institucij in držav pa je eden od ciljev Lizbonske pogodbe tudi omogočiti državljanom Unije, da se bolje sliši njihov glas. Milijon državljanov iz več držav članic bo lahko z državljansko pobudo pozvalo Evropsko komisijo naj pripravi nove predloge. Zagotovo pa imajo pomembno vlogo pri večjem vključevanju državljanov v odločevalske procese tudi nacionalne institucije in parlamenti. Tako naj bi bili nacionalni parlamenti bolj vključeni v evropski zakonodajni postopek. Obveščeni bodo o vseh osnutkih zakonodajnih aktov, pod določenimi pogoji pa bodo lahko tudi preprečili njihovo sprejetje. Ja, Lizbonska pogodba vsekakor določa in opredeljuje nacionalne parlamente kot pomembne. Zato obstaja mehanizem subsidiarnosti. Prav te dni pripravljamo pravilnik, ki naj določa to sodelovanje in vpliv naših parlamentarnih odborov in našega parlamenta pri odločitvah, ki zadevajo Evropsko unijo. Ta pomen in ta vloga je bila podarjena tudi danes ob obisku komisarja za razvoj. Pogovarjali smo se prav, kako naj bi Slovenija preko svojega parlamenta postala dejavnejša tudi v razvojni politiki Evropske unije.
Prepričeval nas je, da je zelo pomembno to, kar bomo odločali doma, ne samo to, kar se odloči v Evropskem parlamentu, v Evropski komisiji, ampak politike, ki jih bomo verificirali in tudi potrjevali v nacionalnem parlamentu. Torej, vsekakor se te vloge zavedamo, Evropska unija je primer združevanja narodov in držav sui generis, ki nima primerjalnih vzorcev, deluje pač kot neka novost, ki usklajuje interese. To ni vedno lahko, ampak je možno. Je možno, če so upoštevani vsi demokratični mehanizmi subsidiarnosti. Že pri sami pripravi pogodbe je bilo veliko zapletov ter posledično dvomov o smiselnosti uveljavljanja takšne reforme. Po negativnem irskem referendumu o Lizbonski pogodbi junija 2008 se je Evropski svet 19. junija 2009 dogovoril o tako imenovanih pravnih zagotovilih, ki naj bi naslovila irske pomisleke glede Lizbonske pogodbe in s tem omogočila ratifikacijo pogodbe na Irskem. Zapleti z ratifikacijo pogodbe so se pojavili tudi na Češkem in v nekaterih drugih evropskih državah. A vendarle so bili zapleti z dogovori uspešno rešeni in Lizbonska pogodba je decembra 2009 tudi uradno stopila v veljavo. Kljub temu pa se je pozneje občasno še vedno pojavljal strah, povezan z občutkom slabljenja vloge nacionalnih institucij. No, naj podarim, da ta dilema je bila zelo prisotna takrat, ko smo jo oblikovali in sprejemali, pa vendarle ta strah ni prevladal. Kajti še vedno osnovno odločanje, tudi v odnosu do Evropske unije, do inštitucij skupnosti, se odvijajo znotraj nacionalnih parlamentov. Dokazano je bilo, da nacionalni parlamenti ohranijo še toliko pristojnosti, ki so ključne za razvoj vsak v svoji lastni državi, da Lizbonska pogodba je ponudila samo okvir za boljšo skupno delovanje vseh članic. Iz tega naslova je bila skoraj da nuja, kajti brez nje bi Evropski parlament ostal samo posvetovalni, debatni organ brez konkretnih pristojnosti, ki jih terja globalizacija in zahteva in tudi pričakovanje večine Evropejk in Evropejcev, da Evropa, Evropska unija postane pomembni sogovornik na mednarodni sceni. Mi vemo, kdo so protagonisti tudi gospodarskega razvoja, poleg Združenih držav Amerike, Japonske, Kitajske. Evropska unija je s tem dobila okvir, v katerem seveda se je okrepila. Mislim, da Slovenija pridobila to, kar so pridobile tudi druge nacije, ki so združene v Evropske uniji. Če bi le državljani imeli možnost, bi vsakemu svetoval, naj se kdaj sprehodi čez Kitajsko, čez Indijo, čez Brazilijo in združene države, pač v raznih variantah in takrat se v bistvu zavemo, kako celotna Evropska unija šele nekaj pomeni v tem svetovnem merilu. Izgubili smo pa vsi skupaj, ne samo Slovenci, tudi Nemci, Angleži, Francozi in tako naprej, neko predstavo o lastni veličini. In to seveda ni popolnoma enostavno in psihološko bi včasih to težko. Zdi se mi, da se v Sloveniji vendarle uveljavilo spoznanje, ki leta 95, ko smo se še prerekali o tem, ali je sploh pametno iti v Unijo, da vendarle, da smo več pridobili, kot izgubili. Danes je Slovenija neprimerljivo močnejša igralka v Evropi in tudi v svetu. Naš jezik je enakopraven, v Bruslu iščejo ljudi, ki znajo slovensko, zato ker je slovenščina eden od uradnih jezikov in tako naprej. In v tem smislu mislim, da tudi z vidika nacionalnega interesa, da smo pametno postopali. Slovenija je danes prisotna povsod in je enakopravna članica tudi v dogovorih, ki jih sprejemajo na vrhu Evropske unije.
sama komisija je dobila večjo vlogo, imamo skupnega predstavnika, skupnega predsednika, ki zdaj ni v rotaciji, ampak je fiksen, imamo skupno zunanjo ministrico, pustimo zdaj polemiki, ali je ta prava ali ni ta pravi, po mojem Eštanova zaenkrat se kaže kot dobra izbira, in to nam daje večjo vidnost v mednarodnem prostoru, tudi vizavi odločitev, ki jih vrhovi, bodi si G7, bodi si G20 in drugi, sprejemajo za to, da se izide iz krize. Gospodarska kriza, v kateri se je znašla tudi Evropska unija, je ponovno obudila dilemo o vlogi nacionalnih institucij v odnosu do institucij Evropske unije pri reševanju krize. Tudi Slovenija pri tem ni bila izjema. Pravzaprav Slovenije si ne moremo več predstavljati brez upletenosti v evropskem tkivu, ne, pa v evropski politiki. Korakov nazaj ni. Vsak korak nazaj bi bilo spet korak k avtarhiji, k nacionalizmom, k protekcionizmu. V krizi so te skušnjave močne in v določeni meri tudi razumljivi. Ne, v manjši meri celo upravičene. Pri določenih stvareh je treba se izboriti določeno pravico, da nimo. Bom dal konkreten primer. Slovenija se zauzema za ničelno stopnjo pri knjigah. Ne. Je manjhen narod, ima večje stroške in ob dejstvu, da so recimo Angleži, Britanci uspeli uveljaviti svoj privilegij, ne razumemo, zakaj ne bi Evropska unija bolj resno jemala tudi podobne zahteve manjših narodov. To so tiste točke, pri kateri se je vredno boriti. Menimo, da je treba tudi Evropski uniji lobirati in ustvarjati pač interesne mreže, ki naj prevladujejo, ne, v demokratičnem duhu in upoštevaje vse mehanizme, ki jih Lizbonska pogodba ponuja. Predsedniki evropskih institucij, Sveta Evropske unije, Evropske komisije in Evropskega parlamenta so 12. decembra 2007 v Strasbourgu slovesno podpisali listino o temeljnih pravicah Evropske unije, ki je z začetkom veljavnosti Lizbonske pogodbe postala pravno zavezujoča. Predstavniki držav članic so pogodbo o reformi, ki se od takrat imenuje Lizbonska pogodba, slovesno podpisali 13. decembra 2007. Lizbonska pogodba je prinesla kar nekaj novosti v delovanje Evropske unije. Verjetno pa so najpogosteje omenjene spremembe. Imenovanje visokega predstavnika za zunanjo in varnostno politiko, uvedba funkcije predsednika Evropskega sveta, ter da je ponovem Evropska unija enotna pravna oseba, kar bo omogočalo tudi podpisovanje mednarodnih sporazumov v imenu celotne unije. Kar zadeva zunanje, oziroma skupno zunanje in varnostne politike, se mi zdi pomembno, da imamo zdaj pod eno kapo bivšega visokega predstavnika in hkrati podpredsednika Evropske komisije in da imamo hkrati tudi stalnega predsednika sveta. To seveda ne pomeni, da kompetence držav članic izginejo na zunanjem političnem področju, po drugi strani pa omogoča, da se vendar zmenimo skupaj in močneje uveljavljamo našo politično voljo za tista področja oziroma za tiste interese, kjer je potrebno stopiti skupaj. Ne. Nima smisla, da grejo v Izrael v istem tednu štiri zunani ministri različnih močnih držav Evropske zveze, potem nas pa Izraelci vprašajo, kaj je evropska pozicija. Ne. Skratka, Evropska zveza mora imeti pri številnih zadevah lastno, jasno pozicijo, in jaz sem prepričan, da bo čedalje več te skupne politike, čedalje bolj jasno, da zlasti pri globalnih temah, ne, posamezne pozicije večjih ali manjših držav ne morejo veliko spremeniti, če pa tukaj nastopimo z enotno pozicijo, ki ne more biti ukazana v Bruslju, ampak je lahko samo dogovorjena, potem pa imamo čisto druge možnosti. V tem smislu sem jaz tudi podprl spremembo v tej smeri, ko sem delal v konvenciji za prihodnost Evrope. Spremembe so precejšnje.
V kolikšni meri pa se je s tem spremenila vloga Evropskega parlamenta in v kolikšni vloga nacionalnih parlamentov? V bistvu se ne spremeni. Ne spremeni se niti vloga držav članic, niti se ne spremeni vloga nacionalnih parlamentov držav članic, niti ne Evropskega parlamenta. Morda bolj nasprotno, Evropski parlament je pravzaprav politično telo, ki je že do sedaj imel določene zunanje politične vzvode na področju Unije z medparlamentarnimi delegacijami, z drugimi državami. Tako da zdaj, ko govorimo o skupni zunanji službi Evropske unije, je Evropski parlament seveda umeščen v to službo kot neke vrste politični dejavnik. Ne? To se pravi, vloga ostaja enaka. Kot rečeno, je pa pomembna ta neka skupne besede Evropske unije na zunanjem političnem področju, ko gre za pereča vprašanja, kot je na primer vprašanja pomankanja demokracije in s tem seveda tudi zaostajanje v razvoju. In tukaj to so prizadevanja Evropskega parlamenta in to pravzaprav je vedno politično sporočilo Evropskega parlamenta. Lizbonska pogodba je odpravila tako imenovano strukturo treh stebrov, ki jih je uveljavila Maastrichtska pogodba, kar prinaša precej novosti. Odslej se namreč zakonodajni in drugi akti sprejemajo v postopku soodločanja Sveta Evropske unije, ki odloča s kvalificirano večino, in Evropskega parlamenta. Evropska komisija in sodišče Evropske unije pa bosta lahko spremljala njihovo delovanje in se po potrebi vključevala v procese soodločanja. Tudi nacionalni parlamenti naj bi bili bolj vključeni v evropski zakonodajni postopek. Spremembe bodo vsekakor daljnosežno vplivale na skupno življenje. Vprašanje pa je, kakšni bodo konkretni rezultati teh sprememb. Odgovora na to vprašanje še ni, ker je potem, ko pogodba velja, to bolj odvisno od voditeljev, ki nas predstavljajo. Zaenkrat smo nezadovoljni. Bolj z Ashtonovo kot z Rompujem, ampak to ni to, kar se Evropa zasluži. Ne? In ne bi šel zdaj v detajle. Treba se namreč zavedati nečesa. Evropa, Evropska unija je svetovni monstrum v smislu, da je to res velika, velika unija. Mi imamo 12.500 milijard evrov letnega bruto družbenega proizvoda. To je tretjino več kot Združene države Amerike in mislim, da okoli dvakrat več kot Kitajska. 500 milijonov prebivalcev, tudi več kot ZDA. Skratka, to ni nekaj, to je v svetovnem merilu največja unija ali pa država, če bi bila država, pa ni, vendar v političnem smislu ne, se to ne vidi. Ko se rešuje problem, ki je v svetovnem merilu eden od večjih med Izraelci in Arabci, Evropska unija ni zraven. Vemo pa, da ta problem generira od Al-Kaide do mednarodnega terorizma in marsičesa, zaradi česa nas vse lahko boli glava. In tu še čakamo to Evropo, da bo udarila po mizi in da bo imela predstavnike, ki bodo sposobni uveljaviti to moč, ki obstaja, to gospodarsko moč.